Se pravi, danes bomo govorili o hormonih in vse tisto, kar je prav, da veste o hormonih, ker v bistvu, če nam nagajajo hormoni, potem imamo dejansko velike, velike težave z zdravjem. No, naj vam povem, da tisti, ki ste v živo, lahko brez problema postavljate vprašanja o question and answer. Tako da bom jaz tudi videla vprašanja. Če se bo komu pojavilo kakšno vprašanje, kar napišite, z veseljem odgovorim. Vse, kolikor je v moji moči, da odgovorim, pa mislim, da nekaj znanja imam na tem področju. V glavnem, danes, ko bomo govorili o tej hormonski zmedi, pa o ravnovesju hormonov in tako naprej, to je v bistvu se prepleta znanje, ko imajo hormoni žur, pa potem, ko ima življenje žur, pa čakre, pa moški hormoni. V glavnem, edino o dušah, ko imajo duše žur, tukaj noter nisem govorila o hormonih. Ampak v osnovi hormoni so osnovni pokazatelj, da je treba pač poskrbeti za svoje zdravje. Pa pojmo kar na to, kako veste, da imate težave s hormoni. Dejansko, ena je, da ne morete shujšati, recimo, ali pa da se nekontrolirano redite, začnete pridobivati težo, potem napadi vročine, mrzlice, pojav mozoljev, pomankanje koncentracije. Neustavljiva lakota, popuščanje na splošno, libida, nizek imunski sistem, nihanje razpoloženja, razdražljivost, živčnost, strah, tudi kronična utrujenost, ravnodušnost, na splošno pomankanje motivacije, pomankanje veselja do življenja, tudi vrtoglavica. Dejansko skoraj vsi znaki oziroma vse težave, ki jih imamo, ne nazadnje so na nek način povezane s stanjem hormonov v našem telesu. Zdaj, če pogledamo, hormoni povezujejo naša čustva, misli in telo. V bistvu, hormoni so dobesedno tako kot brezžična komunikacija v našem stanovanju, kot Wi-Fi. In dejansko vsi koristimo Wi-Fi, to je dejstvo, ampak pač se niti ne pritožujemo takrat, ko dela. Ampak takrat, ko pa ne dela, pa vsi vemo, da je nekaj narobe. No, in v glavnem celice imajo tako kot neke vtičnice, in v glavnem te vtičnice, to so receptorji, dejansko ti hormonski receptorji lahko postanejo zapacani, lahko zaradi stresa pridejo do blokade, no in vse to bomo danes pogledali. Zdaj, prva stvar, kar vam bom zdaj razložila, bomo šli seveda na čustveno stanje. Ker hormoni povezujejo čustva. Se pravi, to je prva zadeva, kar najbolj vpliva na stanje naših hormonov. Se pravi, ko imamo težave s hormoni, dobesedno se moramo vprašati, aha, kaj pa jaz si ne želim priznati, katera čustva so zadaj. No in zdaj, če gremo pogledati čustveno schemo, ja, seveda, vsi bi radi bili ljubljeni, ljubili, živeli v zenu in tako naprej. Ampak živimo tukaj na Zemlji in vemo, da Zemlja je en velik poligon za preigravanje naših čustev. In v glavnem, že v družini noter, jaz mislim, da ga ni starša, ki bi lahko vzgojil svojega otroka, brez da bi mu zadal kakšno rano. Je skoraj nemogoče, ker enostavno delaš najboljše, kar znaš, kar zmoreš, in seveda, ker imamo čustva, lahko nekdo se počuti zapostavljenega. Recimo, jaz zdaj gledam strani starša, ne? Jaz pri mojih treh otrocih, pri mojih treh hčerkah, vem, da sem jih ranila in se jim opravičam, a ne? Ker tako, tako delala sem vedno najbolje, kar sem znala, kar sem zmogla. In dejstvo je, da tudi naši starši so delali najboljše, kar so zmogli, kar so znali, in seveda v svoji nemoči ali pa v stopnji zavedanja so nas ranili. In zdaj tukaj noter razumeti eno stvar, da okay, ena stvar je to, kar se nam je dogajalo v otroštvu, je odgovornost staršev. To ni, da zdaj upravičujemo njihova slaba ravnanja. No, tukaj vam povem en tak primer. Recimo, jaz kot otrok sem bila velikokrat sem bila tepena. Ne tolikokrat kot moj mlajši brat, ampak sem bila tepena. In za povrh sem bila tudi
trmasta in nisem hotla jokati. V bistvu moj starejši brat je imel taktiko. In ta taktika je bila, preden se ga je kdo dotaknil, on se je drl in enostavno pač ni bil to kaznovan. Jaz sem bila pa trmasta in sem stisnila zobe in sem jih velikokrat več fasala kot on. Ampak zanimivo, ena stvar je. Vedno je mama odrejala kazen, oče je bil pa tisti izvajalec. Ne, zdaj tukaj noter. Odgovornost mojega očeta je seveda to, da se ni postavil po robu mami in da ni odločno, pač, a ne zdaj ko smo odrasli, prav tega ne bi smel narediti. Ampak to je njegova odgovornost. Kar je pa na meni, je pa to, da odpustim. A ne? Zdaj pa kako odpustiti človeku, pa jaz nimam nobene zamere do mojega očeta, da se razumemo, ampak včasih ljudje pestujejo zamere, enostavno ne zmorejo iti čez svoja čustva, ne, ne zmorejo odpustiti. Sploh recimo, če boste brali knjigo Skrivnosti aboriginskega zdravljenja, pa vem, da jo večkrat omenjam, ampak govorim samo zaradi tega, ker je tako nazoren primer človeka, ki je zbolel za Alzheimerjevo bolezen in imel na koncu 3 mesece diagnozo uradne medicine, da bo živel samo še 3 mesece, dejansko na podlagi tega, ker je kot otrok odraščal ob očetu, ki je bil alkoholik. In seveda, ko je bil oče pijan, ga je vedno pač kaznoval, svojo jezo je sproščal na njem. In kot otrok si je naložil program, ne smem čutiti. Ampak v odrasli dobi je pozabil zbrisati ta program, oziroma niti ni imel orodja, kako bi to naredil. In v bistvu, ker ta program je bil tako močno v njem zakoreninjen, ne smem čutiti, so dobesedno začele njegove celice odmirati. In potem je šel v Avstralijo med aborigine in tam spoznal mišični test in zdravljenje podzavesti, vzorcev odpuščanja in dejansko se je popolnoma pozdravil. No, v parih mesecih je odkorakal tja, je prišel na invalidskem vozičku. In samo še glava je lahko normalno delovala, mislim, da roke tudi, ampak v glavnem je bil na invalidskem vozičku. Tako da v glavnem, a ne, čustva. Čustva, ja, so minsko polje in ne vem, verjetno ste bili tudi vi, ta starejša generacija, zdaj če spadamo med starejšo generacijo, a ne, je bilo vedno povezano s tem, pač. Bodi tiho, potrpi, stisni zobe, pomisli, koliko je drugim slabše kot tebi. No, v glavnem, gre se za to, da razumemo, da čustva, ta pozitivna čustva, ko občutimo navdušenje, strast, radost, zanos, hvaležnost, ljubezen, to so čustva, ki te ponesejo. Da vam povem, da danes zjutraj. Jaz sem napisala mail, danes praznuje 84. rojstni dan Jerry Bresfield. Jerry Bresfield je ustanovitelj podjetja Neolife. S podjetjem Neolife jaz sodelujem zdaj že od 93. leta, se pravi 31 let. In temu človeku sem tako neizmerno hvaležna, ker to je v bistvu ta njegova vizija pozitivne spremembe v življenjih ljudi. Osebna rast, šolanje osebni rasti, v glavnem to že v 90-ih letih, ko sem začela s podjetjem New Life, smo imeli šolanja o osebni rasti, o pozitivnem mišljenju. Veste, to je bilo takrat, ko nihče še ni govoril o osebni rasti, pa o pozitivnem mišljenju, pa o naravnanosti, pa bodi pozitivno naravnan. In ta njegova vizija, delati svet bolj prijazen, bolj zdrav, vplivati na ljudi, ta pozitivni vpliv na ljudi. Recimo, en od motov je, delamo pozitivno razliko v življenju ljudi. Dobesedno, jaz to delam tudi v vaših življenjih. Ampak gospod Jerry Bransfield je naredil v mojem življenju pozitivno razliko, ta predznak. In danes sem mu napisala sporočilo za rojstni dan, ampak vam povem, da taka hvaležnost je šla čez mene, pač
prav solze hvaležnosti. In to je nekaj, jo je pa kar kurjo potmo zdaj, ko to govorim, ker, a veste, da nekdo, mislim, kakšno srečo sem imela v življenju, da sem prišla do podjetja, ki ima zdrave temelje. In to navdušenje še vedno delim. Glejte, preden sem začela pri podjetju Newlife, sem pustila službo, delala sem v Domelu in tam sem umirala na obroke. Čeprav sem imela 20 let, jaz sem vsako sredo se mi je tako spalo, da sem z glavo udarjala ob mizo, pač imela sem risalno desko. In vam povem, odkar sem pustila službo, meni se še ni spalo dolgčasa. Pač ne vem, kaj to pomeni. Jaz sem vsako sredo čakala, da bo konec dneva. Ni to grozen, da čakaš, da mine dan. Pač tako. Meni je dejansko nepojemljivo zdaj to, o tem razmišljata, ne? In zdaj pa druga stvar, ne? Eno je nezadovoljstvo, preobremenjenost, mogoče v službi, razočaranje nad samo, nad drugimi, potem maščevanje, zavist in potem nazadnje krivda, žalost, depresija. Vsa ta nizka čustva te enostavno pa potegnejo v cikel negativne energije. In bolj kot si v ciklu negativne energije, bolj toneš. In dejansko so tri najnižja čustva na vibracijski, če si predstavljamo, da je vibracija, tako kot neki toni lestvice, najvišja vibracija je strast, radost, ljubezen. To je najvišja vibracija. Ampak najnižja vibracija so pa trije SSS. Sovraštvo, sram in strah. In v glavnem prav sram je najnižja vibracija. Zakaj? Jaz mislim, da je sram najnižja vibracija, ker če pogledate Sveto pismo, začetek Svetega pisma govori, da sta Adam in Eva jedla iz drevesa, prepovedanega drevesa. In ko sta prepoznala, da sta grešila, sta občutila sram in sta se mogla skriti. Ona da ne govori Sveto pismo, da sta občutila jezo na kačo, da sta sovražila Boga, ker jih je ne vem kam spravil. Ne govori o sramu. In sram je čustvo, ki se zablokira na spolno čakro. In zdaj poglejmo, spolna čakra, lejte, tukaj spodaj noter imamo mi energijsko posodo. In bolj kot mi imamo natrpano to energijsko posodo, ki leži med kolčnimi kostmi, je v bistvu tako kot pač posoda. Nižjo imamo energijo, življenjsko energijo. Enostavno temu se reče sicer kundalini efekt, ampak o tem danes ne bom govorila, danes govorimo o hormonih, ampak prav na spolno čakro se obesi sram in blokira delovanje spolnih hormonov. Zdaj pa pojmo naprej. Se pravi, seveda naše telo komunicira vse skupaj z možgani, celo telo je povezano s komunikacijskim sistemom, ampak o tem bom mečkam več kasneje govorila. Ampak dejstvo je, da v telesu nastane hormonska zmeda. Ko v svojem telesu imamo premalo snovi za popravilo hormonov, se pravi pomanjkanje vitaminov, mineralov, fitohranil, ko strupi zastajajo v telesu, v glavnem, predvsem pa je problem takrat, ko imamo čustveno obremenjeno naše telo. Zdaj pa prav ta energijska zmeda nastane vedno, ko imamo zapis sovraštva, sramu, prav sram blokira spolne hormone. Zdaj pa pomislite, a je bil kdo od vas vzgojen, recimo tako kot jaz, kaj je bilo rečeno, vse, kar je od popka navzdol, je kak. Jaz sem to od malega poslušala. Tam se ne dotikaš, to je kak, kak. In dobesedno, jaz vem, ko sem odraščala, da dejansko sploh ne vem, kje sem to pobrala, ampak spomnim se, da sem bila v prvem razredu, ko je župnik razlagal
sicer fantom, in jaz nisem vedela, zakaj se gre, ampak je rekel, da je, če se fantje samo zadovoljujejo, je to greh. In meni je bilo tako, o čem sploh govori? O prvem razredu, a si lahko predstavljate, imela sem 7 let. In govori župnik o grehu, če se dotikaš svojih spolnih organov. Kakšen program mislite, da se zapiše na podzavest otroka? Ne? In še doma poslušaš, kar je od popka navzdol, je pač kak. Vedete, to so programi, to so programi. In prav ta sramujem se svojega telesa, ne morem sprejeti svojega telesa. Zakaj mislite, da je to? Zato, ker to pomeni, da je najlažje kontrolirati ljudi. Ne? No, v glavnem, zdaj pa, če pogledamo naprej, kako bomo zdaj to zmedo pospravili. Okay, ena stvar je, da je pametno, da začnete, res vam priporočam, vzemite v roke knjigo, ko imajo čakre žur in začnite pri korenski, pri spolni čakri. In zdaj, če pogledamo, kaj se zapisuje poleg sramu na spolno čakro, recimo prepričanja, vam povem ene par prepričanj. Strah me je življenja. Strah me je staranja, strah me je ljubezni, strah me je izražanja, strah me je črne magije, strah me je, da bom spet ranjena. V duši nosim potrebo po zlorabi. Prav ta zloraba ženske energije, tudi moški, mnogi moški so zlorabljeni, potrebo imam po samouničevanju, strah me je napredovanja. Vsi moški me ranijo. In vse zapisano na spolno čakro. In v glavnem, začnite čistiti svojo podzavest, ker dejstvo je, da tukaj noter, sploh tisti, ki delate na osebni rasti, sploh tisti, ki hodite mogoče na kakšne tečaje raznega duhovnega zdravljenja, energijskega zdravljenja, dejte, če ne boste počistili temeljnih čakr, korenske in spolne, vam povem, da se vam bo slej ko prej zgodilo to, da vi boste odpirali kronsko čakro, povezovali se boste z izvorom, se pravi svojo višjo dušo, po drugi strani boste pa, je tako kot drevo, ki ima gnile korenine. Dokler ne odpustite in dokler ne počistite temeljnih prepričanj po koreninah družinskega debla, dejansko ni pametno delati na nekih, ne vem, ne morete biti dober zdravitelj. No, ampak ok, to je druga tema, v teh temah učim v svoji šoli, zdaj pa pojmo naprej na tehnično, na naše hormone. Se pravi, spolni hormoni se razvijajo v puberteti, potem med nosečnostjo delujejo po svoje, umini začnejo potem počasi upadati in tudi pri moških počasi upada tudi moški hormon testosteron in nastane, pač pride moški v andropauzo. No in v glavnem, to je zelo pomembno, da razumemo spolne hormone. Zdaj pa te spolni hormoni, če pogledamo ženska, ki želi imeti uravnotežene, se pravi estrogen, progesteron, ki vplivata recimo na to, to je znanje, ki ga dobite drugače v knjigi, ko imajo čakre žur. Tako da v glavnem, ženska, ki želi imeti poravnane ali pa zrihtane hormone, kar se tiče estrogena pa progesterona, je pomembno, da razume, da je takrat, ko komunicira, ko ima občutek zadovoljstva, ko si podari šopek rož ali pa če nekdo njej podari šopek rož ali pa recimo, ko občuti romantiko, vedno takrat se ji krepi ženski hormon estrogen. Poleg tega, ženska takrat, ko ljubeče skrbi za svojo družino, takrat, ko skrbi za svoje dobro počutje, takrat se ji krepi ženski hormon progesteron. No, in tukaj so pa trije hormoni, v katerih mogoče mečkam premalo vemo. In to je moški hormon testosteron. Moški hormon testosteron vpliva na prirast mišične mase in sploh ženske, ki imajo naporne vadbe, se jim dejansko tvori moški hormon testosteron. Sploh z utežbin, dvigovanje uteži, naporne vadbe,
Pri ženskah povzročajo testosteron. Zdaj pa, ni problem, če imate 20 let. No ja, lahko se zgodi, če imate 20 let in naporno trenirate, da se vam tvori preveč testosterona, imate sicer mišično maso zelo močno, ampak lahko se zgodi, da na podlagi tega ženska začne se ji proizvajati avtoimuno obolenje, kot je recimo razrast sluznice, maternične sluznice v trebušno votlino. Dejansko ženske, ki imajo prevelike količine testosterona, dobijo avtoimuna obolenja, kar pa je avtomatično ni v redu. V glavnem, čakajte, da vam preberem iz te knjige, ko imajo moški hormoni žur, tukaj notar sem mečkam več pisala o teh zadevah, se pravi, to je stresni hormon, ki itak vse skupaj ubije. V glavnem, padanje ravni testosterona pri moških se kaže kot občutek nemoči, razdražljivost, pretirana čustvenost. Pojav pri moških teh kurjih prsi, prsa začnejo rast, in tisti moški, ki imajo pa zadostno raven testosterona, imajo pa dejansko dobro počutje, več energije, več samozavesti. In to je v bistvu za moške pomembno, da ima testosteron, za ženske pa ni pametno, da ga krepijo. Zdaj pa za vse tiste ženske, ki želite, da imate mišičasto telo, bi bilo pametno, da izbirate šport, pri katerem nimate naporne vadbe, predvsem, da občutite pri športu ogromno zadovoljstva. Se pravi, da uživate ples, trebušni ples. Lahko tudi poskakovanje na trampolinu ob glasbi, tibetanske vaje, razgibavanje, hitra hoja, ampak ne več kot nekaj, pač to, da se zadihate. Če že pretiravate, se lahko zgodi, da boste tvorili testosteron. Smučanje, ne nazadnje, krepi občutek zadovoljstva in zmanjšuje testosteron, ravno tako pa povečuje mišično maso. No, zdaj pa ena stvar. Moški pri spolnem odnosu krepi testosteron in ženska pri spolnem odnosu pa krepi dopamin. In pri moškem, ki bolj kot je intenziven spolni odnos, več prolaktina se pri njem tvori in ta prolaktin je pa hormon, ki potem vpliva, da se tvori še več testosterona. Dobesedno, ta dva hormona, testosteron in dopamin pri ženskah, sta ključna, da smo mi ženske bolj v ženski energiji in po drugi strani med spolnim odnosom pri moških testosteron vpliva na to, da so moški bolj v moški energiji. No in zaradi tega, ker sploh pri recimo spolnem odnosu se tvorijo občutki zadovoljstva in ta občutek zadovoljstva vpliva tudi na stanje hormonov. O tem bom mečkam kasneje govorila pri hormonih v glavi, mislim pri centrih v glavi, ampak v glavnem, recimo ljubeče povezovanje med partnerjema vpliva prav na ključne hormone, ki so povezani s spolnostjo, s spolnimi hormoni in vplivajo na dobro počutje. Zdaj pa pojmo naprej mečkam na hormon, ki je ključnega pomena za to, da se pri ženskah tudi v času menopavze tvorijo naprej hormoni in pri moških, da se tvori hormon testosteron. In to je hormon DHEA. V glavnem, ta hormon se tvori po 2 urah trdnega spanja in v glavnem, kako veste, da ga nimate? Če imate preveč trebušne maščobe. Trebušna maščoba kaže točno na to, da se ne tvori hormon DHEA in v glavnem ta hormon vpliva potem na moški hormon testosteron in na prirast mišične mase in vpliva na ženski hormon progesteron oziroma na estrogen, ki vplivata na ženske hormone, ženske spolne hormone. Se pravi, če želite, da ostajate v dobri kondiciji vedno, tudi potem, ko ste že v meni, je ključen hormon DHEA. No in zdaj, kako ga lahko spodbudimo? Ta hormon DHEA
Se tvori po 2 urah trdnega spanja, ampak samo v primeru, da jeste pravilno večerjo. Če jeste omega-3 za večerjo, se pravi, tukaj govorimo tudi o ribah, mastne morske ribe, losos recimo, ker vsebuje losos tudi aminokisline, če zvečer uživate C vitamin in dobite B vitamin. Se pravi, ena taka večerja za izdelavo hormona DHEA bi bil recimo lososov file z limono. Recept najdete v knjigi Ko imajo čakre žur. V glavnem, lososov file z limono, pa solata zraven. Recimo, to bi bila ena taka odlična večerja za izdelavo hormona DHEA. Prav za dame, ki ste že v meni, in za moške, ki ste že po 50. letu, je to ključnega pomena, da veste, da zvečer po 5. uri ne smete več jesti nič, kar vsebuje sladkor, kar ima visok glikemični indeks, kar vsebuje belo moko, kar vsebuje pač nič sadja. Po 5. uri bi lahko jedli oreščke, seveda lahko jeste mandlje, orehe, lahko jeste vso zelenjavo in lahko jeste praktično vse, kar vsebuje beljakovine, od mlečnih izdelkov, skute do mesa vseh vrst. V glavnem, to bi bila primerna večerja. In sploh dobre maščobe, ki jih potrebujemo tudi za izdelavo hormonov, ker hormoni so topni v maščobi, potrebujemo kar precej E-vitamina, o katerem bomo še govorili, in E-vitamin se pa nahaja v hladno stiskanem oljčnem olju, v avokadu, seveda olive, polnjene olive z mandlji. V glavnem, vse to bi bilo primerno zvečer za uživanje, pač zvečer za to, da spodbudite svoje hormone. Jaz vam vsekakor priporočam, vzemite zvečer 1000 miligramov omega-3 kot prehransko dopolnilo, jaz sama to jemljem, in 1000 miligramov C vitamina. Pač to sta dve stvari, ki jih s hrano enostavno ne morete unesti. Zdaj pa, zakaj je to tako pomembno? Zaradi tega, ker na ta način vi ukrotite stresni hormon kortizol. Ker dejstvo je, da smo vsi pač v tempu. Ga ni človeka, ki bi lahko rekel, jaz pa živim samo še v zenu, samo diham, opazujem čebele, pa rožice, kako rastejo in je to to. Povečin vsak ima stresni hormon kortizol in na konc koncev nekaj tega kortizola potrebujemo, zaradi tega, ker kortizol nas dela žive, odzivne. A veste, da zjutraj vstaneš, da si v pogonu. V glavnem, komur se stresni hormon kortizol zvečer ne umiri, slabo spi, ima bolečine v hrbtenici, ima migrenske glavobole, ima povišan sladkor, sladkorno bolezen tipa 2, ne more hujšati, ima povišan krvni tlak, potrebo ima dejansko po uspavalih, zaradi tega, ker enostavno ne more spati, večkrat popeni. Lahko ima občutek nemirnega srca, ženska nerezne menstruacije, lahko prezgodna menopavza, krhke kosti, neplodnost para. Vse to je povezano s stresnim hormonom. No in stresni hormon potrebuje za to, da je v ravnovesju A vitamin, B vitamin, C vitamin, E vitamin, pa naprej kalcij, magnezij, selen, aminokisline in omega-3. In zdaj, če mi pogledamo, da vse to naše telo potrebuje in če tega nima, telo začne porabljati iz zalog in če nam vsega tega zmanjka, ne more zvečer tvoriti hormona DHEA. Zato je tako pomembno zdrava hrana, ker pač naše telo je svetišče, ne more biti smetišče, zdrava hrana in poleg tega, če vidite, da ste v stresu, dajte dopoln prehrano, mogoče vzamete šejk, ker ima noter vse vitamine pa minerale, mogoče samo omega-3 pa C vitamin in si že pomagate. No, v glavnem. Pa imamo pa dva hormona, ki sta pa potrebna za nadziranje lakote oziroma tri hormone, ki so povezani z lakoto.
In te trije hormone, a ja še eno stvar, želim imeti mečka nazaj. Stresni hormon je povezan s tole čakro, popkovno čakro. V nadledvičnih žlezah se tvori. Zdaj pa gremo naprej na solarni pleksus in tukaj je trebušna slinavka. In tukaj noter v trebušni slinavki se tvori ključni hormon, ki je povezan z lakoto. In ta hormon se imenuje inzulin. Se pravi, inzulin je hormon, ki, če je v ravnovesju, pomeni, da so odprte celice in telo pobira maščobo iz celic in jo spreminja v energijo. In če nam ta hormon inzulin dela po svoje, se pravi, če jemo napačno hrano, inzulin podivja in pomeni, če zjutraj jeste bele žemljice, se dvigne nivo sladkorja v krvi, potem pa inzulin tole prekomerno, tale presežek sladkorja v krvi stlači v maščobne celice, potem nam pade sladkor, kar vsi poznamo, pač ko ti pade koncentracija. Posegamo spet po nečem, kar je sladko, kar je dobro, kar je na dosegu roke, in pademo v dobesedno začaran krog neprestane lakote. To je hormon inzulin. O hormonu inzulinu sem največ pisala v knjigi, ko imajo čakre žur, v ta prvi knjigi, ne, čakre hormoni žur, v glavnem, in sem govorila tudi o tem, kako uravna tole inzulinsko past. Se pravi, kako kombinirati hrano, da sladkor ostane v ravnovesju, in predvsem, da je hrana, ki ima visok glikemični indeks, povzroča, da postajamo zamaščeni. Se pravi, vsa hrana, ki ima visok glikemični indeks, to pomeni vsa bela moka, bel riž, prečiščen riž, kuhano korenje, krompir. V glavnem, vse, kar je škrobnatega, vse to povzroča, da nam podivja hormon inzulin. In po drugi strani, vsa hrana, ki ima pa nizek glikemični indeks, dejansko uravnava sladkor v krvi in s tem vpliva na zmanjšanje odzivnosti tega hormona inzulina. No in to moramo razumeti, da naš inzulin podivja že prvo pravilo, če izpuščamo mo obroke, se pravi, če ne jemo na 2 uri pa pol do 3 ure, inzulin bo šel po svoje. Zadnjič sem bila na enem sestanku, ura je bila 11:30 in pride direktorica in pravi: "Joj, tako sem lačna, danes še nisem nič jedla." In začne jesti piškote, normalno, ker je bila sestradana. Jaz do 11. ure imam že 2 obroka za sabo, se pravi zajtrk, ki je po večini sestavljen iz tega, da jem, ne vem, kakšne ali mandlje, lahko tudi namočene mandlje, ali pa velikokrat si zmiksam čija semena, potem pa borovnice dam zraven, pa jogurt, pa še mečken tega lešejka dam noter po orečke in to je ponavadi moj zajtrk. In potem ob 11. pojem spet nekaj, ampak ta ob 11. je ponavadi spet povezan z nekimi oreščki, z jogurtom ali pa s kakšnim sadežem, pa jogurtom. Recimo zadnjič, ko sem šla na sestanek, sem pojedla jogurt pa eno banano in to je bila moja malca. Pač enostavno jem, zaradi tega, ker vem, da moje telo ne funkcionira dobro, če mu ne dam na 2 uri pa pol hrane. No in s tem seveda ostaja sladkor v ravnovesju. Hkrati pa si pomagam, da se aktivira tale leptin, hormon, ki nadzira lakoto. In poglejte, če imam redni zajtrk, leptin ostaja v ravnovesju. Če jem hrano, ki ima nizek glikemični indeks, leptin ostane v ravnovesju. Če dovolj spim, leptin ostane v ravnovesju. In če imam pri vsakem obroku nekaj od beljakovin, leptin ostaja v ravnovesju. In zdaj, kaj dela tale leptin? V glavnem, leptin je hormon, ki se nahaja drugače v maščobnem tkivu, ampak dejansko, kaj je tale izraz? Glejte, tukaj termogeneza, to je ena tako čudna beseda. Termogeneza je temperatura v mitohondrijih, v celičnih elektrarnah in termogeneza pomeni, kako se kuri odvečna maščoba. Potem leptin vpliva na stopnjo srčnega utripa, zmanjša lakoto, kdor ima dovolj leptina,
se bolj mirno odziva na stres, vpliva na to leptin, da se kuri maščoba, predvsem pa vpliva tudi na pomlajevanje telesa in na nivo krvnega sladkorja. In po drugi strani hormon grelin, ki je pa ravno tako, ta dva sta spet v ravnovesju, tako kot stresni hormon in hormon DHEA, ki delujeta oba dva, ki delujeta v paru, tudi grelin in leptin delujeta v paru. Se pravi, če imaš premalo leptina, imaš preveč grelina in grelin se sprošča, ko ne spimo, ko izpuščamo obroke in ko jemo hrano. Zdaj pojmo na to direktorico. Se pravi, bile so bilance, ji je manjkalo spanja, izpušča obroke, ni jedla zajtrka in je hrano z visokim glikemičnim indeksom, in to pomeni, posegala je po piškotih. In kaj se zgodi? Grelin povzroča, da pri naslednjem obroku poješ tudi za 30% več hrane. Ne moreš se nasititi, enostavno ješ po logiki, ko veš, koliko poješ. Veš, da si pojedel že tako, tako preveč, ampak človek je tako lačen, da bi pojedel še hladilnik, tako kot je en gospod rekel, še vrata od hladilnika bi pojedel. In ta hormon povečuje željo po sladkem, v glavnem vpliva na inzulin, da se pač sprošča povečan inzulin, poveča se krvni tlak, v glavnem. Tale grelin dela res težave v telesu. No, in zdaj, če razumemo, da so neki ključni hormoni, ta dva sta v maščobi, ta je v trebušni slinavki, a ne inzulin. Ampak zdaj pa gremo naprej, zdaj pa pridemo že na komandante naših hormonov in gremo naprej na ščitnični hormon. Sem večkrat, da ga najdem. Aha, na ščitnični hormon. Ta je pa zdaj že komandant. In ščitnični hormon pa ni toliko povezan s samo hrano, čeprav vseeno je, ampak poglejte to. Stres in sevanje od računalnika dejansko oksidirata ščitnični hormon. Ščitnični hormon vpliva na energijo, na dobro počutje, tudi na hujšanje, v glavnem deluje na splošno na energijo. In kdor ima pomanjkanje adaptogenov, zaščitnih snovi v vašem telesu, če vam manjka, dobesedno ščitnični hormon razpade v krvi. Lahko greste na neko testiranje in vam rečejo, ščitničnega hormona imate premalo. In kaj zdaj to pomeni? Imate ga premalo zaradi tega, ker vam zaradi stresa, zaradi računalnika, zaradi sevanja, zaradi povečane oksidacije dobesedno razpade. In to še ne pomeni, da imate težave s ščitnico, samo da imate povečano oksidacijo. In tukaj noter je pa zdaj že alarm. Ker če ne boste pa tukaj posegali po dobesedno po prehranskih dopolnilih, vaše telo boste pripeljali do tega, da boste potrebovali zdravila. Ampak ta zdravila jih boste jemali dosmrtno. Se pravi, ne bo zdravilo, ki vas bo pozdravilo, ampak dobesedno boste, pač, če ni zdravilo, pomeni, da je mamilo na nek način, ne? In zdaj poglejte, potrebujete za izdelavo ščitničnega hormona jod, pa B vitamine, selen, bakar, mangan, cink, C vitamin, pa aminokisline. Seveda, zdaj vprašanje, kje dobite vse to, največ tega dobite, če jeste recimo morsko hrano, kot je recimo losos, če se izravn recimo skuhate brokoli, če pojeste na dan kakšno pest arašido oziroma mandljev. Ampak kar bi jaz naredila na vašem mestu, če imate že težave, jaz bi začela uživati beta-guard. Zakaj? Ker vsebuje točno to, kar potrebujete za zaščito ščitničnega hormona. Cink, bakar, selen, C vitamin, E vitamin, karotenoidne snovi, vitamin B6, magnezij, tudi vsebuje krom. Krom je pa mineral, ki uravnava hormon lakote in inzulin. To bi jaz naredila, ker moje telo pač potrebuje ključne vitamine in minerale. No, in zdaj pojmo mečka nazaj na hranilne snovi. Se pravi, lejte, komur manjka ključnih B vitaminov, je kronično utrujen. In če vam manjka vitamina B2, ki ga potrebujete za razstrupljanje, ostajajo strupi v telesu.
Narijo se poškodbe na DNK, lahko se zgodi ne samo, da se postarate na hitar in da osivite, ampak dejansko pride do tega, da lahko tako močno nastanejo poškodbe na DNK, da dejansko se ne zmorejo tvoriti niti več normalne celice naprej, kar pomeni, če ne pride do obnove, če ne pride do samoobnove celic, kaj to pomeni? Vaše telo začne producirati napačno informacijo, s tem pa tudi napačne celice in lahko na dolgi rok seveda sebe pripeljete do avtoimunih obolenj. Potem recimo, vitamin B3 vpliva na nastanek dobrega holesterola oziroma pomanjkanje vitamina B3 vpliva na to, da imate pojav slabega holesterola. In seveda potem me ljudje vprašajo, kaj naj vzamejo za zrihtati holesterol. Ena stvar je prav kombinacija za holesterol, je omega-3, potem pa vzameš C vitamin, česnove tablete, pa formulo 4. Ta kombinacija vedno deluje in vam povem, v 3 tednih si ljudje zrihtajo holesterol in dobesedno gre na normalo. Potem recimo vitamin B6 je potreben za zaščito celic, ampak poleg tega vitamin B6 je potreben za presnovo ogljikovih hidratov. Se pa kaj to pomeni po domače? Za kosilo pojeste recimo eno dobro, zdravo rižoto. In v tem rižu so tudi ogljikovi hidrati. In če vi želite, da se ta rižota spremeni v energijo, potrebujete vitamin B6. No, poleg tega pa potrebujemo še maščobe, ki odprejo celično membrano in vpliva na to, da dobesedno naše celice začnejo delovati. In kako veste, da imate dejansko težave z zdravjem? Kronično utrujenost. No, zdaj pa pojmo še na en vitamin, ki je tako pomemben pri hormonskem stanju, ker hormoni so topni v maščobi in to je E-vitamin. E-vitamin drugače dobite v vseh hladno stiskanih oljih. E-vitamin za vse tiste, ki vas zanima več o vitaminih in mineralih, dobite znanje v knjigi, ko imajo moški hormoni žur, ali v knjigi, ko imajo hormoni žur. Zdaj pa, če pogledamo prav E-vitamin, ki je potreben za hormone, E-vitamin deluje na prekrvavitev, dovaja kisik v pljuča, v možgane, deluje na prekrvavitev spolnih organov, deluje na drobne žile, na kapilare, deluje proti spokanim kapilaram. Deluje na to, da pljuča dobro delujejo, na pljučne mešičke, deluje na prekrvavitev možganov. V glavnem, E-vitamin je vitamin mladosti in se ga dejansko uporablja predvsem takrat, ko ima nekdo težave s hormoni. In zdaj, če pogledamo prav pri težave v meni, pri moških, andropavza pomaga pri bolečih menstruacijah, bronhitis, astma, koncentracija. Na nohte vpliva, na lase, na žensko in pri moških, tudi na plodnost, v glavnem in predvsem proti muskelfibru. Tako da v glavnem, E-vitamin je vitamin, ki dejansko povečuje vitalno energijo življenjsko. No in potem imamo pa še omega-3 in omega-3 seveda je spet potrebna. Hormoni so topni v maščobi. Brez maščob ni hormonskega stanja. In zato pač tisto, kar ljudem rečemo, ne, nekaj potrebuješ, ali pa ko me vprašajo, nekaj bi vzel, ne bi pa, ne vem, vzel 15 različnih prehranskih dopolnil. Začnete vedno z omega-3, ampak vedno, ko vzamete omega-3, rabite zraven antioksidant. Antioksidant je lahko E-vitamin, lahko je C-vitamin, ampak vedno kombinacija. Nikdar ne vzamete samo omega-3 brez antioksidantov, ker v nasprotnem primeru omega-3 maščobna kislina, ta dobra maščoba, tudi oksidira, tako kot pač nastane žarka. In zato je potrebno pač antioksidante jesti. In a ne zdaj pa, če gledamo prav to, se pravi, ščitnični hormon potrebuje antioksidante, da ne oksidira. In spet, kar potrebujemo za izdelavo vseh hormonov, dobre maščobe potrebujejo antioksidante. No, tako da zdaj, če pogledamo, zdaj grem nazaj na naše telo. Se pravi,
Vse to zdaj tukaj smo pri ščitnici. Zdaj pa gremo na hormone, ki so v glavi. In tukaj v glavi imamo tukaj hipofizo, epifizo, hipotalamus. V glavnem to so pa zdaj nadzorniki stanja v celem telesu. Nadzorniki vsega, se pravi, to je kot nadzorna plošča. In moramo razumeti, da naši možgani točno vejo, kaj delajo. No, lejte, tukaj imamo hipofizo. Hipofiza je povezana z rastnim hormonom, ki se tvori po 2 urah trdnega spanja, ampak le, če jemo pravo večerjo, če jemo za večerjo beljakovine in zelenjavo. Lahko jeste pršut pa olive, recimo, ampak brez kruha. Potem imamo tukaj noter epifiza, kjer se tvori spalni hormon. In zdaj, če pogledamo spalni hormon, se pravi, če želimo hormone tvoriti, moramo spati. Se pravi, kdor ne more spati, more pomiriti živce. In gremo zdaj na to, kako bomo pomirili živce. Potrebujemo kalcij in magnezij, zato ker magnezij pomirja. Potrebujemo B vitamine, zato brez B vitaminov, kar recimo prav šolsko, če pogledate, če vam manjka B vitamina, vam naključno B5. Občutek odrevanelih, trdih sklepov, bolečine v sklepih, krči v rokah in nogah, težave s koncentracijo, škrtanje z zobmi med spanjem, migrenski glavoboli, izžetost. To je recimo vitamin B5, to je iz knjige, ko imajo moški hormoni žur. In dejansko vi potrebujete B vitamin. In zdaj pomislite, kdor dejansko ne je beljakovinske hrane, kako naj dobi zadostno količino B vitamina? Je dejansko nemogoč. Druga zadeva, kdor ne uživa nobenih mlečnih izdelkov, kako naj dobi kalcij? In če ni kalcija, ostajajo strupi v telesu. Če zastajajo strupi v telesu, se po vaših žilah pretaka strup. Pač tako je. A ne? Vaš limfni sistem ne zmore odpravljati ven kislin, enostavno ni verižne reakcije. Potem C vitamin, če vam ga manjka in manjka ga dejansko vsem. Ete, 1000 mg C vitamina na dan, da ga zaužijete, bi potrebovali se 20 svežih pomaranč. Je nemogoče to zaužiti s hrano. In zdaj, če pomislite, da imate sveže otrgana pomaranča, vsebuje recimo 50 mg C vitamina. 1000 mg, lejte, bi bilo treba ogromno pojesti. Zato sem prepričana, da dejansko mi v tem času potrebujemo prehranska dopolnila. Ampak sem res prepričana, ker pač hrana je opustošena. Da ne govorim o omega-3 maščobni kislini. Lejte, jaz se spomnim še kot otrok. Moj oče je, poznate besedo raubšicar, pač on je lovil ribe pod skalco, tako. Dejansko šel z roko in vam potegnil ribo. Slo, jaz sem midva s bratom, tam mlajšim, sva enkrat eno ribo slo ujela sama. No, se on jih je po moje več ujel, ampak zame je bilo tako wow. V glavnem, in tiste ribe, ki so zrasle v naravi, so dejansko vsebovale tudi omega-3 maščobno kislino. Danes so dejansko vse ribe, ki jih dobimo iz ribogojnic, in vsebujejo zelo majhno količino omega-3 maščobne kisline. V glavnem, melatonin je pa potreben zato, ker obnavlja živce. In za obnovo živcev potrebujemo aminokislino triptofan. No, zdaj pa gremo spet na moške hormone in gremo na aminokislino triptofan. Triptofan je ključna sestavina za delati ne samo melatonin, hormon spanja, ampak triptofan je potreben za proizvodnjo hormona sreče. In se pravi, če vam manjka te sestavine, čakajte, vam bom takoj najdla, kaj to pomeni. No, kam sem pisala, triptofan. Kaj se zgodi? Se vam poveča depresija, nespečnost, občutek ohromelosti, nerazložljiva napetost in občutek vznemirjenosti, imate migrenske glavobole, poveča se vam občutljiva telesa za bolečino, in občutek popolne sesutosti. In to je aminokislina, ki jo dobite drugače v kefirju, jogurtu, skuti, mleku, špinači, tudi v jajcih, pršut, puran.
tudi rž in riž, ovs, recimo ovseni kosmiči. No, in v glavnem, ta aminokislina je potrebna, se pravi, za izgradnjo spalnega hormona, ampak tudi za izgradnjo hormona sreče, serotonina. In če tega hormona nimate, ste dejansko nerazložljivo depresivni, ste nerazložljivi, nerazpoloženi in imate predvsem težave s ščitnico in z vsemi hormoni. In zdaj pa vsem skupaj bodi pameten. Se pravi, kaj vam priporočam? Glejte, eno stvar, kar res prisegam na to, vzemite šejk pa omega-3. V šejku imate noter vse vitamine, minerale, vzamete še omega-3 ali pa Provitality Plus in ste zmagali. In zdaj, kaj se zgodi? S tem nahranite vse hormonske centre in zdaj, če zraven še delate na odpuščanju in če zraven delate še na tem, da občutite čustva zadovoljstva, radosti, vznesenosti, da sledite temu, ko vam duša poje, kot sledite temu, da ste v svojem notranjem miru, dejansko se zgodi, da vaše telo je v popolnem ravnovesju. Hormonsko, ampak ne samo hormonsko, na vseh področjih. Zato v bistvu, ko se vi spravite v ravnovesje, ja, res je, začne se ravnovesje pač na krožniku. Ampak, da pa mi damo na krožnik tako hrano, ki nas spodbuja, je pa povezana z ljubeznijo do sebe. Zato, ker se imam rada, zato, ker spoštujem moje telo, dajem v svoje telo to, kar meni koristi. Ne vam povem, kaj je bilo danes na mojem krožniku. Zelenjavna juha iz kislega zelja, pa čisto preprosto, kislo zelje, skuhan skupaj z ščebulo, lovorjev list, ajdova kaša, kisla smetana. Preprosta zelenjavna juha. Lahko včasih dam ajdovo kašo noter, ajdova kaša vemo, da ima ogromno B vitamina, ajdova kaša vemo, da ima ogromno tudi beljakovin. Včasih dam mečkan krompirja noter, zdaj, če imam kakšne mesojedce poleg sebe, dam včasih noter tudi kakšno meso, tako zelenjavno juho, ampak glede na to, da danes sem kuhala samo za sebe, sem na krožnik dala še 2 žlici skute. In to je to. In imaš popoln obrok in taka zelenjavna juha je opisana v knjigi, ko imajo čakre žurtke, noter imate recepte tudi za to, kako pač pospešiti, kako dati telesu pač te zdrave juhe in te zadeve, ki vsebujejo dovolj vsega. No, tako da v glavnem, zdaj, če nekako povzamem vse skupaj, vi delate v svojem življenju pozitivno razliko. In ko vi naredite v svojem življenju pozitivno razliko, lahko širite to med ljudi. Na sliki je naša ta mala hčerka Anja, ki ima zdaj že 20 let. V glavnem, ja, jaz vem, da sem s svojim znanjem tudi obogatila življenje moje družine, mojih otrok, tudi s tem znanjem, ki ga imam, tudi glede osebne rasti. Dejansko naredite vi najprej v svojem življenju spremembo in boste videli, da marsikaj se bo poznalo tudi v življenju vaše družine. Vse, kar naredite, delate zato, ker je vredno delati spremembe. Tako da, to je to za danes, uživajte in zdaj vas povabim še na koncu tega webinarja. Če želite 10% popust, ga lahko uveljavljate na moji spletni strani srečnoživljenje.si, tako da za 10% popust je zdravje. In če želite večji popust, lahko pogledate moj video, bom dala odspodaj objavo, kako zaslužiti v prostem času. Imate lahko tudi večji popust, predvsem za sebe, preko podjetja NeoLife. To pomeni, da dejansko lahko pridete pač s popustom do izdelkov, ki pomagajo, ki delajo pozitivno spremembo. Najprej v vašem življenju, potem pa tudi v življenju vaše družine. Tako da vsem želim lep večer, uživajte in ja, lepo je govoriti v živo, zato ker se vseeno čuti drugačna energija, kot pa takrat, ko samo posnamem nek posnetek kar v živo.
res tečejo drugačne energije. Tako da uživajte in mirno noč vam želim. Hvala.